Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, en lep dober dan v naši tedenski izdaji. Danes tudi z maskami in od zdaj naprej tudi v nadaljevanju, tako, ko bomo v našem studiju gostili goste. In danes v našem studiju pozdravljam dve gosti iz Celjskega mladinskega centra. Zanimiv pogovor se obeta, bodite z nami. Tako, v našem studiju pa torej že iz Celjskega mladinskega centra pozdravljam moji nocojšnji gosti, Katja Kolenc in Senta Jevšenak. Lepo pozdravljeni obe. Pozdravljena. Katja in Senta, danes torej z maskami in vse do nadaljnega tako, zaradi odgovornosti, ker v studiju ne moremo zagotoviti, torej tiste ustrezne varnostne razdalje. Tako da delujete tudi v Celjskem mladinskem centru, ne? Kljub temu, da potekajo številni projekti, ki jih pripravljate, kljub torej omejitvam ob upoštevanju vseh ukrepov. A ne? Kako recimo se v tem času v Celjskem mladinskem centru znajdete, kako potekajo druženja, mogoče Katja vodja številnih projektov? Ja, res, omejitve so in jih upoštevamo. Znotraj, ko imamo naš program, seveda z maskami, z razkuževanjem in prezračevanjem, to pomeni z naše strani malce več organizacijskega vložka, in tudi naši zaposleni imajo dodatno delo opozarjanja, upominjanja in ja, vse se da, če se hoče, se reče, je pa res, da je malce več vloge in ta truda je potrebnega. So pa na sreči še vreme je bilo nam naklonjeno in tiste dogodke, ki smo jih pa zunaj izpeljali, kot na primer v soboto na Celjski koči, smo pa lahko dobro izpeljali tudi glede omejitev, kar se tiče števila oseb na določenih aktivnostih. Na konc koncu smo bili vsi zadovoljni in vsi zdravi. Tako. Naj tako tudi ostane. Senta, kaj ste torej počeli na Celjski koči? Predstavljali ste kar nekaj tekočih projektov, ne? Tako je. V bistvu dogodek, ki je potekal na Celjski koči, se je imenoval Zelena EU avantura na Celjski koči. Namen celotnega dogodka je bila pa dejansko promocija različnih zgradb, zadev, projektov, ki dejansko v Sloveniji ali pa v naši lokalni skupnosti obstaja in so bila že sofinancirana iz različnih evropskih sredstev, iz kohezijskih skladov in pa podobno. Tako da to je bil nekak celoten namen. Zakaj smo izbrali mogoče specifično Celjsko kočo? Ker je bil sam adrenalinski park, ki so ga pozidali, v bistvu zgradili na Celjski koči, tudi so financirani strani Evropske unije, specifično iz kohezijskega sklada, če se ne motim. Ja, iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Tako in zato smo se tudi odločili za Celjsko kočo. Hkrati smo k sodelovanju povabili tudi Nomaga za svojim kolescem, za zopet en projekt v lokalni skupnosti, sofinanciran strani evropskih sredstev. Tako da za samim dogodkom smo seveda želeli skozi neke zabavne aktivnosti, zabavne dejavnosti, promovirati to, kar dejansko Evropa nam nudi, projekte, ki jih sofinancira, tudi same zgradbe, ki jih financira. Torej predstaviti, koliko Evropa nam da, doda in koliko nam omogoča. Koliko nam omogoča in koliko mi potem to izkoriščamo. Ne? Ker ljudje recimo so pa pri teh projektih, ni vezano samo na eno ciljno skupino, recimo na mlade, ne, kot imate številne projekte tudi v Celjskem mladinskem centru, ampak dejansko na širši krog ljudi, Nomago, kolesce in vse podobne stvari, širša množica, ne? Seveda, različni projekti, različne ciljne skupine nagovarjanju in ta je bil za splošno javnost. In je bilo res od mladih do starejših, do športno aktivnih, do tistih, ki so se naključno znašli na Celjski koči in jih je potem ta projekt pritegnal in so imeli možnost lokostrelstva, orientacijskega pohoda, tako da zabaven dogodek za širšo ciljno skupino. Določeni projekti pa so seveda tudi usmerjeni v določeno ciljno skupino, kot recimo mladi v praksi. Mladi v praksi pa je bil projekt, ki je potekal v mesecu septembru, tudi še v oktobru poteka. Senta, vi ste vodja tega projekta. Kako recimo, no, če se zdaj recimo obrnemo malo na ta projekt, ki je izjemno pomemben za pridobivanje raznih kompetenc mladih, oziroma od tam nekje do 30. leta, ne, mladi brezposelni. Cilj projekta torej zagotoviti večje kompetence in s tem tudi jih pripraviti na trg dela. Ne? Tako, v bistvu sam
namen ali pa ključen cilj celotnega projekta je skozi neke inovativne vsebine z metodami neformalnega dela, ki smo jih recimo zelo dobro seznanjeni v mladinskem sektorju in smo si dejansko na ti za njimi. Želimo opolnomočiti mlade brezposelne osebe z kompetencami, ki jim bodo služile za njihovo boljšo zaposlitveno možnost v prihodnosti. Seveda z vsebinami, ki jih izvajamo, to je nevrolingvistično programiranje, javno nastopanje, kreativno pisanje. V tem tednu recimo pripravljajo svoj predstavitveni video, ki ga lahko uporabijo na mesto življenjepisa. Potem spoznavajo socialna omrežja, kot je recimo LinkedIn za promocijo svojih kompetenc in tudi za iskanje zaposlitev. Torej z vsemi temi vsebinami in metodami, ki jih uporabljamo, jih želimo opolnomočiti, želimo, da pridobijo kompetence, ki jim bojo na dolgi rok služile, tako pri iskanju mogoče prve zaposlitve in pa tudi nadaljnje v njihovem življenju, da bojo se lažje soočali z iskanjem svojih zaposlitev in svojih priložnosti. Projekt še vedno poteka, ne? Tako, projekt še vedno poteka. Izvajati smo ga pričeli v septembru. S prvim delom smo v septembru tudi zaključili. Sedaj smo v drugem delu, ki traja 110 ur. Torej, ta teden poteka predstavitveni video, pripravljamo predstavitveni video. Zaključili bomo pa zatem prvo skupino z prvimi našimi udeleženci nekje v začetku novembra. Super. Katja Kolenc, mogoče kakšni projekti še potekajo v Celjskem mladinskem centru zdaj, mogoče še v tem letu? Moram reči, da smo v marcu in aprilu vse naše, so našo energijo usmerjeni v pisanje prijav. Kar 10 projektov smo dali v teh dveh mesecih in moramo reči, danes oziroma v zadnjem mesecu nas razveseljujejo z uspešnimi rezultati, Super. Tako da 5 od teh vemo, da smo jih prejeli in bodo potekali v naslednjih dveh letih. Med drugim, recimo, s katerim že začnemo 14. oktobra, je strukturiran dialog mladi in mediji, ker mladi imamo, oziroma vsi imamo enormne količine informacij in potrebno je imeti veščine in kompetence, da lahko razločimo, katere so bistvene informacije in katere so pravilne informacije, tudi preverjene informacije ključnega pomena. In je izredno pomembno, da mladi tudi razvijajo kritično razmišljanje. Tako da ta namen je v naslednjih 4 srečanjih z mladimi najprej oblikovati spletni vprašalnik, da sploh identificiramo, ali imajo kakšne pomankljivosti na področju medijskega posmenjevanja in potem v zaključku z odločevalci predstaviti rešitve, neke predloge, kako izboljšati, da mladi pridobijo te kompetence kreativnega oziroma kritičnega razmišljanja. Tako da to je en projekt, ki bo se nadaljeval v naslednjem letu, tudi mladinsko izmenjavo smo smešno prijavili. Ta seveda zaradi omejitev mobilnosti je trenutno na čakanju in upamo, da jo bomo izvedli, koliko hitro se bo to le možno izvesti, mogoče že v naslednjih pomladanskih mesecih bomo videli. Tako da so projekti, ki se nadaljujejo tudi že tekoči, ki so dveletni oziroma strateško usmerjeni za razvoj mladinskega dela, tako da dela je dovolj tudi na področju projektov pri nas. Zdaj ne morem seveda mimo vseh teh ukrepov, vseh prilagajanj, pridni ste, nosite maske, upoštevate varnostno razdaljo. Ste se navadili na vse to in pa recimo Celjski mladinski center je bil znan tudi potem, da je poskrbel za večerno zabavo pri raznih koncertih. Tega verjetno zdaj se ne morete toliko iti, kot bi želeli ali malo skupaj dajete glave seveda ob ustrezni varnostni razdalji, pa študirate, razmišljate, kako bi torej pripravili no, tudi to vrstne zabave. To vprašanje bom Krsten. Ja. V bistvu, september je bil še zelo dobro naklonjen mesec vremensko za izvedbo teh bolj, rečemo, zabavnih, razvedrilnih vsebin v Celjskem mladinskem centru, ker dosti lažje je seveda te vsebine izvajati na prostem, ker seveda pač ob dovoljenju NIJZ-ja pripraviš sedežni red in zagotoviš primerno razdaljo. In seveda ljudje lahko uživajo tudi v kulturnih prireditvah, zabavnih prireditvah.
Zdaj, kot že rečeno, včeraj je bil prvi sestanek in zadeve se tudi mogoče bojo začele spreminjati. Tako da trenutno ne vemo, kje stojimo. Čakamo tudi na neke nadaljne utemeljitve oziroma poskušamo doklicati oziroma se pozanimati, kako bo v nadaljevanju zadeve potekale. Seveda, planiramo še zadeve, želimo si izvajati tudi zabavne vsebine, seveda v prilagoditvah. V primeru, da uživo ne bo šlo, smo pa že iz prvega vala, torej iz marčevskega, aprilovskega, navajeni tega, da se je potrebno preseliti na splet in bomo pač zopet vsebine selili iz izvajanja v živo na splet in poskušali tudi te nekako narediti interaktivne za udeležence. Tako, interaktivne in tudi atraktivne, ne, tako. Verjetno. Skratka, greste v tej smeri, da poskušate zagotavljati čim bolj nemoteno vse stvari, ne, kar pa je verjetno res potrebno veliko truda in čestitke seveda vse ekipi Celjskega mladinskega centra za vse to. Zdaj o vseh nadaljnih projektih, o vsem vašem nadaljnem dogajanju, druženjih in podobnim zelo lepo opisujete in ažurirate tudi na vaših spletnih straneh pa socialnih omrežjih. Mladi s tem nimajo težav, tudi ostale generacije se če dalje bolj privajajo. Dajte jih povabiti, da vas spremljajo, kje vas lahko spremljajo, kako vas lahko spremljajo, kje še dobijo vaše informacije, ker Celjski mladinski center deluje, dela, ste tam in vabite, ne, da se vam pridružijo, tako ali drugače. Ja, res je, tako da je vsi naša socialna omrežja na Facebooku MCC Dogaja ali tudi na Facebooku Infopentlje, spletna stran www.mc-celje.si, na našem Instagramu, imamo tudi Snapchat, tako da vsa socialna omrežja, lahko nas pa enostavno pokličete in vam tudi program predstavimo in povemo. Tako da vabljeni v našo družbo. Povabite, je res in ta, ne? Res je. Kdorkoli se obrne na nas z kakršnimi koli vprašanji, želi nadaljne informacije, seveda povemo tudi osebno, kakorkoli pa dosegljivi na vseh možnih omrežjih. Tako. Dobro, delajte še naprej. Upamo, da se razmere seveda čim prej umirijo, da bomo lahko dobili tisti še stik z ljudmi, ne, ki ga zdaj če dalje bolj pogrešamo, ampak vendarle zabave in druženja ne zmanjka, če ne uživo pa preko spleta in zato ste torej tudi poskrbeli v Celjskem mladinskem centru, poleg vseh projektov, torej, ki jih vendarle pripravljate. Hvala lepa in se vidimo spet kmalo. Hvala. Srečno. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse upise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Tukaj smo! Dobro, boljše, vse najboljše. City Center Celje.
Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa k praznovanju oziroma k vsakoletni prireditvi, ki jo pripravlja Regionalna gospodarska zbornica Celje. Tudi letos so nam reč najboljšim inovatorjem in s tem inovacijam podelili priznanja in diplome. Letos je sicer druženje potekalo v omejenem številu, a vendarle je bilo prijetno, kako je bilo pa v reportaži. Regionalna gospodarska zbornica Celje je danes že 20-tič zapored najbolj inovativnim v celjski regiji za leto 2020 podelila priznanja. Gre za tradicionalne podelitve priznanj najboljšim inovacijam celjske regije in letos so podelili 4 zlata priznanja, 6 srebrnih, 4 bronasta in 5 priznanj za prispevek na področju inovativnosti. Na razpis, ki je bil odprt do 12. junija letos, je bilo prijavljenih 19 inovacij iz 14 podjetij, pri katerih je sodelovalo kar 89 inovatorjev. Ti so prijavili 8 produktnih, 5 procesnih, 4 kombinirane, 1 organizacijsko in 1 družbeno inovacijo. Torej, zelo sem vesel, da so se danes pravzaprav tale dogodek sploh zgodil. Velika verjetnost je bila, da bi tega dogodka sploh ne bilo. Čeprav skromno smo se vendarle zahvalili inovatorjev, ki so gibalo našega razvoja v regiji, in je pravzaprav nepošteno, da se jim ne bi na nek, čeprav simbolen način, zahvalili. Danes je bilo lepo povedano, da pravzaprav gibalo razvoja smo mi sami in razvoj in inovacije lahko ustavimo samo sami in jih pravzaprav niti takšne spremenjene, otežene okoliščine ne morejo. Kakšne inovacije mogoče so prevladovale letos? Torej, v glavnem smo predvladovale inovacije, ki so povezane z večjo učinkovitostjo delovanja, z bolj varnim delom. Predvsej jih je bilo vezanih tudi na izboljšanje pogojev samega dela, kot tudi zelo pomembno, da so se pojavile tudi inovacije oziroma ideje z področja družbenega življenja, ki niso tehnično povezane s tehniko. Leto so torej podelili tudi najvišja zlata priznanja. Prejeli so jih podjetja Cafelier za rešitev za čiščenje espresso aparata, pa podjetje Delta Hub za Carpio, resnično ergonomski postavek za zapestje, podjetje Weiler Abrasives za rezalne in brusilne plošče za ultimativni sistem hitre menjave X-Lock in podjetje Kronoterm za adapt učinkovito in okolju prijazno toplotno črpalko. V bistvu dobili smo za Carpio za ergonomski podstavek za zapestje, ki preprečuje nastanek karpalnega sindroma za uporabnike računalniških mišk. V bistvu povečali nam je motivacijo, no? Zdaj delamo trenutno še za levo roko, da še preprečimo za uporabnike tipkovnic pa levičarjev, pa tudi za naprej nam daje motivacijo, no? Da razvijamo še inovativne produkte. V bistvu priznanje nam zelo veliko pomeni, ker v bistvu odraža celotno vlaganje v razvoj. Ob tem bi se zahvalila tudi celotni ekipi, ki je pri tej inovaciji sodelovala. Gre pa za v bistvu inovacijo v brusni branži, ki je kombinacija inovacije z Boscheve strani, sicer kotne brusilke X-Lock. Weiler pa je razvil rezalne in brusne plošče, kar je v bistvu revolucija v brusnem svetu. No. Ja, zdaj v podjetju Kronoterm smo dovolj razvojno naravnani, ampak seveda te nagrade nam dajo dodaten zagon. Nam pomenijo, da delamo nekaj prav, in seveda daje tudi podjetju neko konkurenčno prednost na trgu in z tem produktom res verjamem, da bomo osvojili Evropo. Komisija je torej izbrala najboljše letošnje inovacije, no 3 najvišje ocenjene pa se uvrstijo tudi v finale, v izbor najboljših inovacij na nacionalni ravni pri Gospodarski zbornici Slovenije, kar pa predstavlja najvišje priznanje inovativnim dosežkom slovenskih podjetij in s tem promocijo inovativnosti v Sloveniji. Toliko za danes, a vendarle se preselimo še na upravno enoto Celje. Damjan Vrečko, načelnik upravne enote Celje, tudi tokrat odgovarja na nekaj vaših najpogosteje zastavljenih vprašanj celjski upravni enoti. Kaj je povedal tokrat, prisluhnimo. Zanimajo me pogoji za pridobitev začasnega in stalnega prebivališča, če gre za državljana Evropske unije in izven nje. Najprej o pogojih za državljane tretjih držav.
Dovoljenje za prebivanje se izda državljanju tretje države kot dovoljenje za začasno prebivanje ali kot dovoljenje za stalno prebivanje. V prošnji za izdajo dovoljenja za začasno prebivanje mora biti naveden namen prebivanja v Republiki Sloveniji. Tujec, ki želi prebivati v Republiki Sloveniji, mora imeti veljavno potno listino, katere veljavnost je najmanj 3 mesece daljša od nameravanega prebivanja v Republiki Sloveniji. Imeti mora ustrezno zdravstveno zavarovanje in zadostna sredstva za preživljanje v času prebivanja v državi, oziroma mu mora biti preživljanje kako drugače zagotovljeno, mesečno najmanj v višini, kolikor znaša osnovni znesek minimalnega dohodka v Republiki Sloveniji. Za izdajo dovoljenja za stalno prebivanje mora tujec imeti veljavno potno listino, ne glede na njeno časovno veljavnost. Za izdajo dovoljenja za stalno prebivanje lahko tujec izpolnjevanje pogoja zadostnih sredstev za preživljanje dokazuje se sredstvi, ki si jih zagotavlja sam z delom, s pravicami iz dela ali zavarovanja, z dohodki iz premoženja, z dohodki iz kapitala in iz drugih virov ali s pomočjo tistih, ki so ga dolžni preživljati, s štipendijo, s prejemki, do katerih je upravičen na podlagi zakona, ki ureja družinske prejemke, in s prejemki, do katerih je upravičen na podlagi zakona, ki ureja uveljavljanje pravic do javnih sredstev ter s sredstvi na računu, odprtem pri banki, ali hranilnici v Republiki Sloveniji ali v tujini. Za izdajo prvega dovoljenja za začasno prebivanje lahko tujec izpolnjevanje pogoja zadostnih sredstev za preživljanje dokazuje s sredstvi, ki si jih zagotavlja sam z delom, s pravicami iz dela ali zavarovanja, z dohodki iz premoženja, z dohodki iz kapitala in iz drugih virov, ali s pomočjo tistih, ki so ga dolžni preživljati, nadalje s štipendijo ali s sredstvi na računu, odprtem pri banki ali hranilnici v Republiki Sloveniji ali v tujini. Tujec, ki želi prebivati v Republiki Sloveniji, mora poleg navedenih pogojev izpolnjevati tudi pogoje, ki se s tem zakonom določeni za izdajo posamezne vrste dovoljenja za prebivanje. Dovoljenje za stalno prebivanje se lahko izda tujcu, ki 5 let neprekinjeno, zakonito prebiva v Republiki Sloveniji na podlagi dovoljenja za začasno prebivanje ali potrdila o vloženi prošnji za podaljšanje ali izdajo nadaljnjega dovoljenja za začasno prebivanje ali potrdila o vloženi prošnji za izdajo prvega dovoljenja za začasno prebivanje, ki tujcu v času odločanja o njegovi prošnji za izdajo prvega dovoljenja za začasno prebivanje, dovoljuje prebivanje v Republiki Sloveniji in ki izpolnjuje druge pogoje za izdajo dovoljenja, določene z zakonom o tujcih, in če ni razlogov za zavrnitev izdaje dovoljenja. Prebivanje državljanov držav članic Evropske unije in njihovih družinskih članov ter družinskih članov slovenskih državljanov pa so naslednji. Državljani Evropske unije za vstop v Republiko Slovenijo ne potrebujejo vizuma ali dovoljenja za prebivanje. V Slovenijo lahko vstopajo z veljavno osebno izkaznico ali z veljavnim potnim listom, ne glede na razlog vstopa v državo ali prebivanja v njej, kot na primer zaradi zaposlitve, študija, samozaposlitve, preselitve in podobno. Prve 3 mesece po vstopu lahko v državi prebivajo brez prijave prebivanja. Za daljše prebivanje
pa morajo pred potekom dovoljenega 3-mesečnega prebivanja pri upravni enoti območja, kjer prebivajo, pridobiti potrdilo o prijavi prebivanja. Za izdajo potrdila o prijavi prebivanja lahko zaprosijo tudi takoj po vstopu v Republiko Slovenijo. Torej, ni potrebno čakati 3 mesece. Če želi posameznik v Republiki Sloveniji prebivati dlje kot 3 mesece, lahko takoj po vstopu v državo ali pred pretekom 3-mesečnega dovoljenega prebivanja pri upravni enoti, na območju katere prebiva, torej vloži prošnjo za izdajo potrdila o prijavi prebivanja. Razlogi za izdajo potrdila o prijavi prebivanja so: zaposlitev ali delo, samozaposlitev ali izvajanje storitev, študij ali druge oblike izobraževanja, združitev družine in drugi razlogi. Če vlagatelj izpolnjuje pogoje za izdajo potrdila o prijavi prebivanja, se potrdilo izda za 5 let oziroma za čas nameravanega prebivanja v Republiki Sloveniji, če je ta krajši od 5 let. Potrdilo o prijavi prebivanja se lahko obnovi pod enakimi pogoji, kot se lahko izda. Kaj je to potrdilo o živetju in v katerih primerih ga je potrebno pridobiti? Potrdilo o živetju. Gre za dokument oziroma potrdilo, ki izkazuje, da je oseba živa. Omenjeni dokument potrdi upravni organ ali notar, največkrat na obrazcu, ki ga stranka pridobi pri organu, ki takšno potrdilo zahteva. Stranka se mora pri upravnem organu osebno zglasiti in se izkazati z veljavnim osebnim dokumentom. Iz prakse izhaja, da se v največ primerih takšni obrazci uporabljajo predvsem v postopkih uveljavljanja pokojnine iz tujine. Ali je mogoče pridobiti izpiske iz matičnih knjig, potrdila iz registra stalnega prebivalstva po elektronski pošti, kakšen je postopek in kakšni so pogoji? Stranka z vlogo zaprosi za izdajo potrdila o podatkih iz uradnih evidenc, ki jih vodi upravna enota. Naprimer, izpisek iz matičnega registra, potrdilo o skupnem gospodinstvu, potrdilo iz registra stalnega prebivalstva in tako dalje. Vloga se lahko vloži tudi elektronsko na portalu e-uprava s kvalificiranim digitalnim potrdilom. Po prijavi s kvalificiranim digitalnim potrdilom se vaši osebni podatki v obrazec prenesejo samodejno. Potrdilo prejmete po pošti na naslov stalnega ali začasnega prebivališča, ki je evidentiran kot vaš naslov za vročanje. Potrdila o podatkih iz uradnih evidenc zaenkrat žal še ne morete prejemati oziroma se ne morejo vročati v digitalni obliki. Kako se podaljša dovoljenje za začasno prebivanje tujca? Prošnjo za podaljšanje dovoljenja je potrebno vložiti pred potekom veljavnosti dovoljenja, in sicer pod enakimi pogoji, kot se izda. V znamenju želja, da bi bili vsi zdravi, da bomo lahko kmalo normalno zaživeli, pa se tokrat iz tedenske izdaje od vas poslavljamo. Hvala lepa za vašo pozornost, zanimivimi gosti pa se vidimo in slišimo spet prihodnjo sredo. Lepo se imejte, pazite na se in srečno.